Nina, mi zaupaš pet razlogov, zakaj se nepremičnina ne proda? Ja, vaš dom se ne proda, če cena ne sledi trgu, če imate slabo predstavitev in neurejeno dokumentacijo. Če se nepremičnina predolgo pojavlja na portalih, s tem se ustvarja dvom pri kupcih. Zato je ključno, da v začetni fazi pametno izberete svojega posrednika.